Barbara, pozdravljena na Rumenem stolu. Zdravo, Rok, pozdravljen. Lepo, da si prišla. Hvala za povabilo. Z veseljem. Vedno, ko se srečava, ne vem, če ti to čisto dobro veš, ampak a veš, da me dve stvari vedno vprašaš? Živjo, Rok, kako kaj v tej Sloveniji? Ja. To je tvoje prvo vprašanje. Daj mi povej, kako je v tej Sloveniji. In drugo vprašanje, veš, kjera? Kako dobite kaj te kadre? Ja. Ja, to me vedno sprašuješ. Kakšno je stanje? Evo, zdaj ti vračam to vprašanje. Barbara, kako kaj v tej Sloveniji? Ja, v bistvu zdaj bom najprej mogoče pojasnila, zakaj to vprašanje jaz postavljam. Pač jaz delam v mednarodnem okolju, 20 let plus v Microsoftu, kjer sem bila vedno del, v bistvu, pač Slovenija je moj glavni teritorij bil skoraj vedno, Seveda sem delala v mestu tudi regionalne vloge, ampak Slovenijo nekako si povezan, Slovenijo imam rada in zato me vedno zanima, kako Slovenija tudi majčkeno se primerja z drugimi državami in tako naprej. In ko recimo gledaš na stvari, vedno majčkeno poskušaš potegniti, kaj pa drugi dobro delajo, ali pa kaj pa drugi delajo boljš kot mi. In seveda se ti vedno zdi, da drugi majčkeno boljš naredijo kakšno stvar, da delajo zelo dobro, in se poskušaš iz tega recimo neke stvari naučiti. In ravno zaradi tega, ko prihajam recimo sploh zdaj zadnjih, 7 let, ko sem direktorica slovenskega Microsofta, ko pa je res Slovenija tista moja ljubezen, pa glavna odgovornost, me seveda vedno zanima, kako stranke funkcionirajo, kako naši partnerji funkcionirajo v tej Sloveniji, v tej krasni državi, in sem vedno v bistvu zelo vesela, ker večina, bom rekla, kaj pa vem, nekih 80% vseh stvari, ko mi povejo, so zelo pozitivne. In tega sem jaz zelo vesela. Seveda mora pa vedno biti tisti room for improvement, tistih nekaj 20%, ki pa še vedno morda nam kje manjka, da bi lahko se recimo primerjali tudi s kakšnimi državami, ki včasih Se pa še malo boljše, hitevajo. Res prehitevajo. Se bova še pol dotaknila, kje so kakšne priložnosti, ampak kaj pa kadri? Kako gledaš danes iz vendarle Microsoft zelo pomemben igralec v tem prostoru, glede tehnologije in tudi nasploh. Kako gledaš na to kadrovsko pomanjkanje? Govori se, 10,000 IT-ovcev manjka v tej državi. A to v resnici res? Ja, jaz bi rekla, saj ne samo IT-ovcev, gre čisto generalno za pomanjkanje kadrov, se vidimo, se manjka nam zdravnikov, manjka nam učiteljev in tako naprej, Tukaj pač prihaja do enega, po mojem mnenju, kar enega velikega razkoraka, Zdaj, kar se tiče pa seveda IT kadrov, je pa ponavadi pri nas ravno tista tekma, ko je za eno tako korporacijo, če samo iz vidika, recimo govorim, okolja, v katerem jaz delam, recimo korporacija, mi si recimo lahko tekmujemo, med kadri države tudi, recimo slovenski Microsoft je v bistvu vseeno, ali človek sedi v Srbiji ali pa sedi mogoče v Münchnu, še vedno lahko upravlja delo za naše stranke, recimo za naše partnerje in tako naprej. In tukaj jaz recimo velikrat potem sem kar malo pred cepu, ko poskušamo dobiti kadre v Sloveniji in nam velikrat nas lahko prehiti že kakšna druga država. To je ena stvar. Druga stvar pa seveda je pa to, kar nas najbolj recimo pa skrbi pri naših projektih ali pa recimo je v bistvu izziv, pri nekih inovativnih projektih je pa to, kje bodo recimo naši partnerji in naše stranke dobili usposobljene ljudi, da bodo lahko delali projekte prihodnosti. Kaj bo v bistvu tisto, kar bodo morali tudi recimo naši otroci znati, se naučiti, ali pa današnji študenti, zato da bodo pripravljeni na te poklice prihodnosti, zato da bodo ravno ta gap pomanjkanja kadrov lahko naslovili. Ampak zelo zanimivo, da si ujel te dve vprašanji, ker bi se strinjala s tabo. Že se poznava, nekaj let, kar nekaj let, zato se tudi tikava. Absolutno, prosim. Zdaj, ti si na tej poziciji generalne direktorice Microsoft Slovenija 7-8 let. Ja. 8 let, ampak v Microsoftu si že bistveno dlje. 20? Ja. A mi lahko predstaviš tvoj, ko so se pogovarjala kot pripravo na to, si mi povedala zgodbo o tem, kako si pravzaprav šla na razgovor.
Ja. Če lahko Ja, zapiš to zgodbo. lahko zelo na kratko. Ja, v bistvu je bila ena zanimiva zgodba, no, da sem jaz ravno bila pri menjavi službe, sem se že psihično popolnoma pripravljala, da grem nekam drugam v službo in me takrat pokličejo iz ene agencije, ki je bilo takrat neki headhunterji so bili, ne, in so me pač poklicali, so rekli, no, zdaj pa moraš iti nekam na razgovor. In jaz sem bila ravno v avtu, ujeli so me, kako grem, ne, naredim ti gospe uslugo. Kaj, Ne, mislim, ne vem, naslednji dan, skratka je bilo tako nekako, ne, in jaz res nisem do 2 ure, preden sem šla na razgovor, nisem vedela, za katero firmo gre. Okay. In ko sem res najprej tiste 2 ure pred razgovorom razmišljala, sem rekla, kaj bi pa jaz lahko doprinesla, ne, slovenskemu Microsoftu, ne. No in res pridem tja na razgovor, kjer me v bistvu potem v roku 2 dni grem skozi, mislim, da 5 različnih intervjujev, ne, kjer me preparirajo z vseh koncev in krajev in jaz sem bila po 2 dneh kompletno navdušena nad vsem, kar so mi povedali. Okay. Takoj napisala tisti firmi, kamor sem nameravala iti, da se res opravičujem, ampak da priložnost je pa taka, da moram zagrabiti Microsoft in sem dejansko se odločila v roku 2-3 dni, ne, recimo, da grem nekam popolnoma drugam v službo, kot je bil pa najprej. Kaj si bila to službo, misliš, takrat? Jaz mislim, da sem dejansko imela neko znanje, ki so ga rabili takrat v tistem momentu, ne. Jaz sem imela izkušnjo znanje iz preteklosti z eno kar dobro osnovo, ki sem jo dobila 7-8 let prej delovnih izkušenj. Nekako sem vso to znanje, ki sem ga pridobila, lahko potem porabila v Microsoftu in tudi zelo hitro pol napredovala, moram reči. Je to bilo znanje bolj tržno ali procesno? Ali... V bistvu... Če ne vodstveno, a tudi vodstveno? V bistvu vodstveno, ja, samo v bistvu imela sem znanje, kako voditi eno, recimo, majhno podjetje, ki lahko hitro zraste. In jaz sem takrat prišla v Microsoft, ki je izredno hitro rastel. Mi smo takrat, ne vem, tudi po 3 ljudi na teden, recimo, smo zaposlili, ne, in to je šlo izredno hitro, ne, in predstavljati si potem, kaj vse to za sabo potegne. Organizacijo, kako take ljudi tudi onboardati, kako jih vpeti v to okolje in tako naprej, ne, sploh v tako kompleksnem okolju, kot je recimo Microsoft. Drugače si ekonomistka, ne? Ekonomistka, ja. A ti je bolj zaznamoval študij, ali imaš v bistvu, ali te mogoče kaj v življenju, kaj ti v resnici res, jaz mislim, da vsakega nekaj definira, te res nekaj definira. Kaj bi ti recimo tako, kaj pa vem, študij mogoče niti ni tak, ali je mogoče, ali kaj drugega? Študij je sigurno, recimo, jaz sem nekako na študij vedno tako gledala. Študij te oprem, ne, za nekaj. Moraš pa od momenta, ko si stopil v čevlje, ne, službe in tako naprej, ne, recimo, moraš itak stalno nadgrevati to znanje. To je, recimo, če zdajle pogledam sigurno od študija, ne, če bi zdajle nazaj gledala, bi rekla, nisem odnesla popolnoma nič, ampak ti pa da seveda tisto osnovo, da potem naprej delaš, ne. Vse ostalo, kar pa mislim, da ti potem prinese, je pa to, ne, ta želja, recimo, da se učiš, želja, da bi recimo tudi kaj spremenil kdaj, želja, recimo, da se ne ukalupaš v neki, pa malo iščeš velikrat mi temu rečemo, ne, da stopaš ven iz te svojega comfort zone in tako naprej. In jaz mislim, da te študij tudi na nek način oblikuje, pa te prisil, mogoče v tistih letih prisil, da začneš majčkeno drugače gledati pa razmišljati, ne. Če vseeno vprašam, kaj je tisto, kar pa je vseeno mogoče v življenju definira, to pa so neki osebni prelom. To pa sigurno, ja. Recimo mene, jaz, če za res nazaj pogledam, kaj me je osebno recimo tako najbolj oblikovalo ali pa dal resen tak pečat za misliti, je bilo recimo v času študija, recimo je moja mama umirala za rakom, 1 leto v bistvu je to trajalo, ki je bilo zelo stresno tudi za nas, mogoče se takrat niti nismo zavedali kot družina, ne, kako je to stresna stvar, ampak ti pa v bistvu potem da en tak, meni je dal, nekako odrasteš, no, tako
Pa mogoče lahko rečeva, da nisem prezgodaj odrasla, ne? Mogoče bi pa nekdo drug tudi rekel, da sem. Si imaš brate, sestre? V bistvu smo, izhajam brata, sestro, se pravi, nekako sem pol imela. Srednja, ampak smo potem nekako, imaš občutek, da moraš, jaz sem imela tisto občutek, da moram prevzeti ta skrb, recimo za... A si čutila neko... Ja, čutiš, ne vem, neko odgovornost in takrat sem rekla, evo, da takrat pol za gospodinjstvo in za nekako sem pol tudi prevzela vse te stvari, kar se tičejo, recimo, ne vem, oče je bil veliko odsoten, veliko je delo, ne, bil zdravnik, tako da smo potem, nekako sem bila jaz tista, ki sem prevzela to firmo, ki se ji reče domače gospodinjstvo. Okej. Okay. In to je popotnica potem za to, da neke odgovornost, da veš, da moraš v življenju nekaj dosegati. In to... Je zanimivo, no, enkrat smo delali tisto, v Microsoftu delamo tisto Gallupovo raziskavo, ne, Strength Finderja, ne, recimo kaj, v čem si močen, pa tako naprej. In meni se res se mi stalno ponavljajo te disciplina, ta accountability, se pravi odgovornost, fokus, recimo. In je zanimivo, no, kako te to potem spremlja in sigurno te na nek način zaznamuje tudi v prihodnosti, kako funkcioniraš pol kot službi. Se kar strinjam, tudi sam mislim, da neko kontinuirano delo, ne, pa neko sistematika, se rabiš tudi neko inteligenco, pa neko kreativnost, pa tako naprej, ampak vse konec koncev v športu vidimo, ne, talent pa kako trdo delo pomaga, ne. Absolutno, talent je, ampak pol je pa trdo delo tisto, kar naredi, ne. Ja. Sigurno. Okay. Če greva pol, v Microsoftu si potem kar nekaj časa delala v bistvu, s čim si se ukvarjala, recimo? V bistvu sem bila praktično ves čas v prodaji, ne. Ugotavljam, da me res spremlja ta del prodaje, kar se tiče recimo res dela s strankami, ne, se pravi, govorimo pri nas o nekem enterprise sellingu, ne, se pravi, velike stranke, ne, se pravi, ki rabiš tudi vseeno nekako dokazati, da veš stvari, da si dober, da si recimo poznaš njihovo industrijo in tako naprej, a ne. Ampak načeloma moja odgovornost sega pa praktično od ne vem, ene miške, ki se proda do recimo prodaje neki veliki stranki, ne. Barbara, kako se je Microsoft spremenil v teh 20 letih? Če res tako, mislim, ne, to je tako res, svet se je itak popolnoma spremenil, ne. Tudi tako, ko razmišljaš, ne, meni je bilo tako takrat zanimivo, ko so prišli iPhone-i, ne. Ker je prišla ena mega boj za kdo bo te gadgete prodajal, ne, kdo bo te tablice pa tako. In takrat se Microsoft ni izkazal kot tako, ne, tudi nakup Nokia pa pol probo integrirati tako naprej, ne, in je že tako kazal, kaj se bo ta, ne. Pa če danes gledam, ne, danes je izjemno progresivna firma Microsoft, ne, tako jaz vidim recimo to moje spremljanje Microsofta, ne, pri čemer prej pa v Office, pa Windows, pa tako, ne, tako je tri menike. Kako ti gledaš na to evolucijo Microsofta, odkar ga ti blizu opazuješ? Ja, v bistvu je bila ta evolucija zelo zanimiva in jaz tudi mislim, če ne bi prišlo do te evolucije, mogoče sploh ne bi tle vztrajala kot sem še vedno, zato ker to, kar je v bistvu po letu 2014 postal Microsoft z nastopom te novega našega direktorja, ne, Satya Nadelle, se je res kulturno in nekako kot firma smo se kompletno spremenili, ne. Je res, v 20 letih je šel Microsoft čez ene 3 recimo take transformacije, ampak ta tretja, ne, leta 2014 je bila pa res signifikantna, ko se je res začel spreminjati ta naša kultura, ne. Recimo primer lahko rečeva, mi, če se leta 2014 res ne bi spremenili kot firma, verjetno ne bi bili danes tule, kot smo, ne. Zato, ker mi smo postajali pred tem 2014 letom en tak ogromen mastodont, nefleksibilen, nekako so tudi nas percipirali kot neinovativno podjetje in tako naprej. To se je danes kompletno. No, to, ne. In recimo, to so zanimiva recimo leta, ne, kjer v bistvu podjetja mora priti
čez to obdobje, da spremeni tudi recimo nek način strateško in tako naprej. Ne. Seveda tukaj, ne, ko si omenil Nokio ali pa smo imeli še par drugih zanimivih recimo produktov, ki jih danes ni več na trgu, ne. To so vse stvari, mi temu rečemo, ne, ko se recimo naučimo veliko tudi iz napak, ne. Se pravi, kaj je tisto? Treba je pač, evo, napaka, gremo naprej, pustimo, iščemo nove izzive, ne. In to je nekaj, kar... To je zanimivo, da lahko ena oseba, se pravi, zamenjala se je top managementa, ne. In tako transformacijo izvede. Ni to impresivno, ne vem. Kako to vendarle Microsoft zaposlenih, ne vem, kaj, 50,000 in plus ljudi, ne? Ja. Kako to potem ta vodstvena piramida v eni taki strukturi, ko je tako glomazna, kako ti čutiš iz pozicije, se pravi, svoj headquarter, svojo upravo, kako to vodenje poteka? Ja, v bistvu je tle zelo pomembno, ne, predvsem to, da mi v večini primerov se vedno zelo opolnomoč vodje, ne. Se pravi, da res cela firma to transformacijo živi, ampak to res na vseh področjih, ne. Govorimo od tega, na kakšen način se recimo, ne vem, meri performance, na kakšen način so, recimo mi merimo uspeh ljudi po impact, mi temu rečemo, se pravi, kaj je tisto, kakšni so učinki v bistvu na organizacijo, pa ne samo na tiste tvoje osnovne KPI, ampak kako si tudi ti recimo, kaj si doprinesel enemu kolegu, ker recimo nima veze z tvojim... To dejansko meriti. To dejansko točno to. Je ogromno načinov, na kakšen način se take stvari recimo lahko meri, ali skozi letne razgovore, ali skozi ankete, skratka tega je res ogromno, ne. Ampak recimo, če tako rečem, vložek v načine, kako deluje recimo organizacija, kakšna je kultura, kako so opolnomočeni tudi menedžerji, kakšne so njihove, tudi v končni fazi, kaj lahko menedžer odloči vse za svojega recimo zaposlenega, ne. Tle so res recimo narejeni bili eni veliki koraki, ne, ki so danes naredili Microsoft to, kar danes je, ne. In jaz moram res čas vedno rečemo od unega glavnega direktorja do najmanjše tiste pore firma to živi. In res živi, ne. Microsoft Slovenija, koliko vas je v Sloveniji? V Sloveniji sem cirka med 55-60. Kdo je to? Kakšen profil ljudi? Ponosno. Namreč, saj je javno znano, ne, da ste pač na marsikateri lestvici na vrhu, ne? In da je pač velja Microsoft za enega boljših delodajalcev, ne? Poleg seveda plače so še drugi elementi, bo še mogoče kakšne stvari rekla, ampak ja, kdo ste tisti, ki ste v Sloveniji nekako? Zdaj tako, Slovenija ima en zelo zanimiv ustroj, ne, je predvsem rezultat res tega preteklih, ne vem koliko, ali rečeva 10-15 let res trdega dela, ne, in recimo kolegov, ki so z nami tudi recimo že dolga leta, ne, in delajo recimo tudi zelo zanimive kariere. Mi imamo ljudi, ki delajo samo za Ameriko, imamo ljudi, ki delajo recimo za cel svet praktično tudi vloge. Imamo en ogromen oddelek recimo konzultantov, ki dejansko so pol svojega časa nekje po Evropi, ne, tako da od tega, kdo recimo je odgovoren za recimo prodajo v Slovenijo, do tega, da imamo, ne vem, eno krasno, visoko usposobljeno kolegico, ki se recimo ukvarja z pravnimi zadevami na področju, kar bi lahko rekla, celega sveta, ne. Tako da so to zelo zanimivi kadri, s katerimi je užitek spiti vsake toliko časa kakšno kavo in se naučiti marsikaj od njih, ko enkrat vidiš, da obstaja tudi svet izven Slovenije. Ko primerjava, si rekla, ne, slovenski inženirji, ne, so vendarle na koncu kar kvalitetni, ne, v tem smislu, se pravi, imamo nekatere države, ki veliko obljubljajo, pa so neke države, ki ne obljubljajo toliko veliko, pa deliverajo, ala Slovenija. Drži? Absolutno.
Absolutno. Slovenija, mislim, kvaliteta kadrov. Pogledala, kaj je Microsoft Slovenija gledano v svetu, ne, potem takem. Absolutno. No. Mislim, mi danes, če samo pogledava, ne pa... Fajn biti generalna direktorica Slovenije, če imaš tako dobre ljudi, absolutno. To se razume. Ampak recimo, če pogledamo danes, kar sem jaz blazno ponosna, recimo, je to, da zdaj, če se malo recimo tudi dotaknemo umetne inteligence, ki je danes, ne, eno glavno delo recimo danes ali pa glavna tema, ne. Jaz lahko mirno rečem, da imamo 3 strokovnjake, ki delajo v Sloveniji, Slovence, ki delajo zdajle na enih izmed boljših, recimo pa bolj inovativnih projektov izven Slovenije tudi recimo, ne. Tako da to so zelo zanimivi primeri in zelo zanimivo znanje, ki ga obenem naši Slovenci izvažajo ven, ne, ven iz Slovenije, po drugi strani, celo tudi partnerji, ne, se pravi, tukaj za sabo potegnemo lahko tudi slovenskega partnerja, ki nekaj naredi. Obenem velika količina znanja prihaja v Slovenijo skozi tudi take kadre, ne. Odlično. Prej smo se pogovarjali o tem, da kaj pravzaprav Microsoft vse ponuja, pa da se transformira. Kot jaz vidim, ne vem, meni je ful pomembno, kakšna je vsebina, ki jo podjetje, delodajalec daje tebi, ne. Se pravi, moraš uživati v tem, kar delaš, ne. Ampak pa je pa še kup enih drugih stvari, ki Microsoft skrbi za vas, ne. Precej. Drži. Ja. Drži. Kako ti to pomeni? Prva stvar, ki je, jaz vedno rečem, en ful velik privilegij je delati v Microsoftu in prodajati Microsoft. Zato, ker dejansko en zelo velik korak pri prodaji je že narejen in to je to, da imaš za sabo vrhunsko blagovno znamko. Se pravi, da so stranke, partnerji ponavadi zelo veseli obiska ali pa recimo neke prodajne aktivnosti, ne. To je definitivno en velik privilegij, ne. Zdaj, kar se pa tiče recimo teh novih produktov ali pa recimo stvari, ki jih Microsoft ponuja, se pa zadnja leta recimo ali pa zadnje mesece predvsem dogaja tudi to, da nam tehnološko grejo stvari tako hitro naprej, da včasih še mi sami kot zaposleni ne vemo čisto dobro, kaj bo čez en mesec recimo nek nov announcement in stvari so se začele izredno hitro spreminjati, ne. Da že na tedenski bazi poskušamo spremljati, recimo, kaj je naslednji korak, ne, recimo, ne vem, kaj se zgodi recimo s Copilotom, ne, z dejstvom, da danes recimo vgrajujemo umetno inteligenco, popolnoma vsak naš produkt, ne, in da se kar naenkrat zaveš, ne, da zdaj pa je tudi danes pa tudi moj Outlook majčkeno drugače izgleda, ker vidim, da so mi vklopili neke dodatne funkcionalnosti, so še jaz včasih presenečena. Seveda veš, ne, da se bodo stvari dogajale, ne, ampak recimo potem se pa nekako zaveš, da je to, kar moraš spremljati, ne, in kar je osnova celega našega življenja, da se bomo stalno morali učiti uporabljati neke novosti. Ampak to so zdaj tako govorila, ne, recimo, ne vem, saj jaz razmišljam tako, če te malo pogovarjajo, v bistvu tudi o teh veliko je govora, pa tudi dejansko primerov raznih izgorelosti in podobnega, ne. In korporacije slovite po tem, da je pač treba po hierarhiji lesti, ne. Tudi ljudje, ki se nekako lotijo tega sistema, ne. In to je optimalna kombinacija, ne. Veliko dela, veliko obremenitev, veliko pričakovanj, veliko, ne. Kako ti to gledaš na te stvari? Ja, za Microsoft je bil že od nekdaj recimo podjetje, ki je zelo veliko skrbel za ta tako imenovani well-being svojih ljudi, ne, od tega, da smo imeli recimo programe, kjer so nam, ne vem, pomagali, ker smo dobili recimo nekaj možnosti, da recimo, da je Microsoft poskrbel za našo rekreacijo ali pa recimo neke treninge, da smo veliko recimo se ukvarjali s to našo, kako se počutimo in tako naprej, ampak recimo v času covida, pa tudi pol kasneje, recimo je pa zdaj to tudi ostala, ne, ogromno enih programov. Jaz praktično na tedenski bazi imamo programe, kjer v bistvu skrbimo za well-being ljudi. To delate? Ne, mislim, ja, to mora biti. To je del naše kulture in res ta skrb za zaposlenega je res izrednega pomena, ne. Recimo, se pravi tudi ta, po eni strani to, da recimo
imamo kot zaposleni neke grupe, v katerih se družimo, pa se recimo ukvarjamo z nekimi temami, kot so recimo, ne vem, izgorelost ali pa recimo trenutno je zelo moderna recimo menopavza, o kateri se veliko govori, ne. Recimo od tega, da za sprostitev nenazadnje ponujajo oziroma ponujamo pa tudi kuharski tečaj, ne. Recimo imeli smo nazadnje tudi, učili so nas mešati koktejle, recimo, ne. Skratka, veliko je tega, ne, obenem se tudi poskuša. Namen je preusmeriti fokus tudi še na druge tematike, ker ljudje to sami po sebi ne počnemo. Mislim, predvsem je treba poskrbeti za to, da se ljudje dobro počutijo. Se pravi, če seveda od ljudi se veliko pričakuje, veliko enega časa je vloženega v to, tudi v končni fazi, velikega znanja je vloženo v naše delo, v naše službe. In vkolikor, jaz mislim, da na nek način te mora včasih tudi sistem majčkeno poriniti, da pogledaš ven iz tega vsakdanjega, to imam za narediti, to moram še narediti, da poskušaš tudi na nek način, na drug način sprostiti sebe, ker tisti moment, ko se boš ti psihično dobro počutil, boš tudi svoje delo opravljal mnogo boljš, kot bi sicer. Nekje sem zasledil, da se uporablja buzzword digitalne izgorelosti. V bistvu, ja, digitalna izgorelost, mi temu ponavadi poimenujemo, ne, tisti del življenja, in to, kar se nam vedno bolj dogaja, ne. Mi danes z vsemi temi klici, e-maili, informacije, tudi social media in tako naprej, ne, ogromno enih informacij dobivamo in jih ne znamo sami več združiti, izluščiti tisto, kar je pomembno, tudi poiskati v končni fazi, kje so, ne. Danes recimo, kar se tiče, zdaj, če se vseeno dotaknem Microsoftovih produktov, ne, danes je recimo Microsoftov Copilot tisti, ki recimo meni pomaga oblikovati vsak delovnik, se pravi, da že zjutraj pogledam, kaj je bilo tisto pomembno, kaj ne, ker me v bistvu Copilot, ne, se pravi, moj kopilot spomni, da moram odgovoriti na tiste 3 maile, da moram, da že dolgo recimo nisem imela v koledarju tako imenovanega focus time, kar pomeni, da si moram vzeti čas za razmisel, za strateško razmišljanje in tako naprej, se pravi, nisem imela pavze. Skratka, to je danes nekaj, kar jaz štejem kot enega osebnega pomočnika za to, da bolje pa učinkoviteje delam. Veliko direktorjev, menedžerjev sprašuje, ne, Rok, imaš, ne vem, več kot 20 matematikov, kako bo ta umetna inteligenca prišla v naš ekosistem? Pa tako rečem, jaz težko najdem čisto prave odgovore. Kaj bi ti rekla? V bistvu zdaj si super iztočnico dal s tem matematiki in tako naprej, ne. Včasih smo bili navajeni, in to se recimo zadnja leta res dogaja, ne, da so v informatiki delali samo, ne vem, neki inženirji, IT, recimo diplomanti, IT smeri in tako naprej, ne. Začelo se je dogajati recimo s temi tudi novimi tehnologijami, predvsem pa umetno inteligenco, to, da prihajajo lahko do teh poklicev v recimo informatiki tudi ljudje, ki recimo niso bili po duši, ali pa ki recimo niso nikoli razmišljali o tem, da bodo recimo delali v IT svetu, a ne. Gre za to, da bo umetna inteligenca, predvsem pa ta generativna umetna inteligenca malo približala ali pa zapolnila to vrzel v znanju, zato da bo lahko več ljudi recimo s pomočjo ravno umetne inteligence upravljali tudi IT poklic, ne. Tako da zdaj se vedno več recimo v našem okolju pojavlja matematikov, recimo pojavljajo se zelo pogosto tudi recimo tudi družboslovci, ki imajo neki žilce in veselje s tehnologijo, da prihajajo do recimo teh poklicev prihodnosti. Svet zdaj trenutno AI je tako, ne. Dejstvo je, da težko je reči, da to ne bo spremenilo človeštva, ne. Absolutno ne. In tukaj AI je tukaj, da ostane vprašanje samo, a ga bomo izkoristili, ali bomo nekje ostali na eni stopnji, kjer se bomo uprli temu in v tem primeru ne bo napredka.
Trenutno imamo generativno umetno inteligenco. Kaj za tiste mogoče, ki niso tako podučeni, bi rekla, generativna umetna inteligenca je? Generativna umetna inteligenca v bistvu je sposobna narediti to, kar je sposoben v bistvu človek, ne? Se pravi, razmišljati namesto nas, nek input ustvariti, ki bi ga drugače recimo lahko bil sposoben narediti človek. V principu so to modeli, ki so prebrali nore količine ali interneta ali nekih dokumentov in se naučili. Se naučili in so sposobni razmišljati kot človek, se pogovarjati, razmišljati, tudi majčkeno intuitivno, kdaj kakšen recimo tekst. Se celo zna zmisliti. Absolutno. Ker v bistvu eni se učijo tudi iz odgovorov, te modeli. Drži. Ja? In pol to so te zgodbe. Kar pomeni, da pravzaprav kot uporabniki bomo mogli biti vendarle nekako usposobljeni za to, da bomo te stvari lahko uporabljali. Jaz mislim, ne vem, ta zadeva je sposobna reči, to je tako pa tako pa tako prav in ti sprejmeš tako odločitev in to je lahko hudo narobe. Se pravi, še vedno bo treba imeti ogromno kompetenc za to, da boš znal presojati, ali je neka stvar, ki je, ne vem, jaz sem en konkreten primer dal za napisati opis enega delovnega mesta v 3 jezikih. Zadeva je naredila nenormalno, fenomenalno, res. Tako bi mi pisali, ne vem, po moje cel teden. Zadeva je naredila tako zelo hitro, ampak mogel sem pa prebrati čez in 3 stvari sem pa zbrisal, pa nekaj dodal. Se pravi, ona je meni pomagala biti, ne vem, 10-krat, 20-krat bolj produktiven, kot bi bil sicer. Ampak ta moja kompetenca je mogla biti na nekem nivoju. Zdaj se pa človek vpraša, kako bomo pravzaprav razvijali kompetence ljudi, da bodo to lahko pravzaprav počeli. Kako ti gledaš na to? Tukaj imamo vse sisteme, podsisteme, šolstvo. Ja, to imaš absolutno prav. Jaz mislim, da nekaj tehnologija, kar je tehnologija tudi sposobna, nekaj je pa v bistvu ta zdrav razum. In tukaj se bo ravno tega dotaknila, a bodo res ljudje izumrli oziroma ljudem ne bo več treba nič delati, ker bo umetna inteligenca delala, bodo vsi poklici izginili, nikakor ne. Jaz mislim, da tukaj bo zelo pomembno to, še bolj pomemben to, da bomo imeli okrog sebe tudi ljudi, ki bodo znali oceniti, kaj je res, kaj ni res, ki bodo znali oceniti kvaliteto recimo tega dela. Na koncu bo vedno moral biti človek. Človek dela, človek, tudi ta interakcija človeška se mi zdi, da ostaja. Zdaj, kar se tiče recimo prihodnosti pa izobraževanja, to je ena izmed stvari, kjer bomo mogli stopiti skupaj kot cela družba. Cela družba, ja. Absolutno, se pravi, šolski sistemi, vlade, gospodarstvo, skratka vsi, ki kakorkoli razmišljamo recimo o prihodnosti in začeti razmišljati o tem, kako usposobiti ljudi, kako usposobiti te naše otroke za tiste poklice, ki seveda, mi vemo danes najini otroci verjetno ne bodo rekli, jaz bom pa to po poklicu. Verjetno se bo to oblikovalo šele čez 10-15 let, kaj bo tisti njihov poklic. In predvsem je pomembno, da jih upolnomočimo za to, da bodo znali prvič delati s tehnologijo. To so znanja, ki se danes res zahtevajo. Včasih so recimo za nove zaposlene direktorji zahtevali, da je, ne vem, da ima znanje, da je priden, da je, ne vem, da ima neke osebnostne lastnosti, pošten in tako naprej. Zdaj po novem se pa pojavlja tudi znanje uporabe umetne inteligence, ta prompting, recimo to postaja neka nova zahteva. Prompting je pisanje, kako se pogovarjati, kako povedati tehnologiji, kaj želiš. Se strinjam. Še mi je bila zanimiva ena primerjava, mislim, mogoče celo tvoja izjava bila, da načeloma so vedno tehnologije, ki so prihajale v to človeštvo, pravzaprav se pravi tista delovna mesta, ki so bila bolj z nizko dodano vrednostjo menjala. So bolj avtomatizacija, pa tako naprej je izpodrivala ta profil. Zdaj imamo umetno inteligenco, ki pravzaprav izpodriva višje izobražen profil ljudi. Sigurno, najbolj bo vplivala na višje izobražen profil. Zdaj upam, da bomo vsi dovolj pametni pa zajahali ta val.
Obenem je pa tudi zanimiva stvar, ker včasih je tehnološki napredek pomagal tudi recimo tistim državam, ki so recimo bile nižje razvite. Zdaj pa v bistvu se bo začelo tudi to dogajati, da bo zelo vplivala tudi na recimo države, ki so visoko razvite. Res je. Če imamo midva primer enega podjetja, recimo slovensko podjetje, 100 milijonov prihodkov, recimo, da je proizvodno podjetje, kaj bi v bistvu svetovala? Kako naj se oni lotijo pravzaprav tega projekta priprave na to veliko umetno inteligenco? Ker nekje statistike pravijo, da vendarle leta 2030 nekje bo nekje več kot 70% podjetij imelo aktivno uporabljalo. Drži. Če bi jaz mislim, to še boljše. Drži, nekaj je tudi cilj, recimo, ki si ga je zadala Evropska unija v okviru tistega digitalnega kompasa, ampak jaz mislim, da bo še več, sploh pa to, da v bistvu mislim, da so neke raziskave, tudi 80% podjetij že načrtuje, da bo do 2030 vse svoje produkte dejansko začelo tudi vgrajevati recimo umetno inteligenco. Ampak kaj bi jaz takemu podjetju svetovala, recimo, ali pa če bi bila jaz, direktor definitivno bi najprej oblikovala eno skupino enih nadebudnih ljudi, ki so se s tem pripravljeni poigrati in začeti razmišljati in z malimi koraki začela vpeljevati pa spreminja določene procese. Skratka, poiskala bi vse tiste low-hanging fruits, recimo, ali pa tiste stvari, ki se jih da najhitrejše narediti, pa se na teh primerih naučiti, na kakšen način se da transformirati podjetje. To, druga stvar pa definitivno vse kadre oziroma tudi predvsem vodstvo usmeriti v to, da se začne o tem razmišljati. Scenarijev je ogromno, a je to recimo, customer care, se pravi, kakšna interakcija s strankami. Scenariji so, načrtovanje urnikov, povzetki sestankov, scenarijev je kolikor... Zelo dober ta, recimo, planiranje proizvodnje, tukaj so izjemno kompleksne operacije, ki so za človeške možgane veliko. Absolutno. Tako naprej. Se strinjam. Ko malo jaz opazujem ta slovenski ekosistem, se mi velikokrat zdi, kot da malo poguma manjka pri teh slovenskih menedžerjih. Držiš z mano, bom zdaj malo kregava, ampak se mi zdi tako, da včasih, če ne bo takoj za vloženih 5,000 evrov, takoj neka večja, tukaj treba biti bolj potrpežljiv. Jaz se ne bi čisto strinjala. Mi imamo ogromno podjetij, dobrih, vrhunskih podjetij, ki se že resno s tem ukvarjajo in tudi že danes. Celo recimo upajo določen del svojega, recimo, res pa predvsem iz vidika recimo tega customer care oziroma te interakcije s svojimi strankami, že vpeljujejo recimo umetno inteligenco. Zdaj neki so seveda analitika, je sigurno neki, kjer smo že orali ledino, tudi še preden je pač prišlo do vse te recimo paradigme, generativne umetne inteligence. Tako da jaz lahko s ponosom rečem, da v Sloveniji na tem področju smo dobri, kar se tiče prvih korakov. Vseeno pa obstaja še en velik del podjetij, kjer pa manjka tega poguma. Se pravi, stopiti na ta vlak, se čutno učiti na kakšni napaki, kdaj, in se pogumno, predvsem na tem področju, potem tudi naučiti, kako kar najboljš vpeljati recimo tak projekt. Tako je. Barbara, ena izmed večjih tem trenutno je tudi ESG. To je pravzaprav en nabor kazalnikov, ki pravzaprav merijo odgovornost podjetja do okolja. Se pravi, na okolju, na social delu, se pravi, na kako delamo z javnostjo in pa kako vodimo podjetje governance. Se pravi, to so 3 elementi. Imamo kup ljudi, ki govorijo, da je to vse skupaj ena treparija, in kup zagovornikov tudi do tega, da je vendarle okolje le eno in da moramo čim bolj imeti tudi to regulirano. Kako ti gledaš na to? Kako gleda Microsoft na te stvari?
če malo komentiraš. Mislim, jaz sem osebno en velik pristaš, oziroma jaz lahko rečem največji fan tega, sprav, če govorimo do te odgovornosti do okolja. Zdaj, jaz mislim, da seveda mi vsi kot družba moramo vsi nekako skupaj narediti, zato da se bodo te cilji dosegali. In tukaj seveda Microsoft tudi en izmed glavnih deležnikov, se pravi, kar se tiče varovanja okolja, imamo eno zelo načela, ki se jih, oziroma določene cilje okoljske, kar se tiče ogljične nevtralnosti, kar se tiče recimo, kako uporabljamo, recimo, kako ravnamo z našimi data centri in tako naprej, vsi te data centri so ogljično nevtralni in tako naprej. Skratka, veliko se ukvarjamo tudi z raziskavami in razvojem v smislu, kako bi recimo tehnološko ali pa kako bi recimo bili lahko še bolj inovativni recimo na tem področju, kar se tiče varovanja okolja. Recimo eno izmed tistih, ne vem, če si zaznal, imamo idejo, ko so data centre v bistvu potapljali v morje in s tem v bistvu hladil data center. Skratka, tukaj velikega, ogromno se vlaga v raziskave in razvoj na tem področju. Zdaj, kar se pa tiče ostalih, seveda, ker ta ESG je zelo širok pojem, bi pa jaz predvsem rada izpostavila na tem področju pa morda ta naš raznolikost, oziroma mi temu rečemo diversity and inclusion, velikokrat se potem dotaknemo teme moški, ženske, a smo vsi enaki, a smo enakopravni, a smo ženske priznane. Tukaj pa mislim, da Microsoft definitivno vodilni na tem področju, kjer mislim, da je toliko enih programov, da se ženske počutimo prvič enakopravne, enake. Bi pa jaz vseeno tukajle eno stvar rada povedala, jaz zelo ne maram te teme enakosti med moškimi in ženskami in se mi bolj zdi, da je pomembno to, da upoštevamo vse, ne samo, da poskrbimo za to, da je v podjetju dovolj žensk na vodilnih položajih in tako naprej, ampak da res upoštevamo tudi to, da imamo različne karakterje, da imamo različne recimo introvertirane, ekstrovertirane ljudi med sabo in tako naprej, morda tudi ljudi s posebnimi potrebami in tako naprej, ker to so nenazadnje tudi naši kupci naših produktov in moramo upoštevati popolnoma vse, ki oblikujejo recimo naše produkte in nenazadnje potem tudi uporabljajo. Na koncu gre za kredibilnost blagovne znamke na vsakogar, ki delamo na trgu. Če hočeš delati na dolgi rok, verjetno se je kar pametno družbeno odgovorno obnašati. Absolutno. Ja. Kaj pa, mislim, pa samo poročanje teh segmentov se ti zdi dobro, da dobimo tako regulativo? Ker vem, da si nasprotnica birokracije. Ja, to je res. Ja. Trenutno, če pogledamo na trgu, seveda tudi Microsoft ima produkte, ki pomagajo ljudem doseči določene cilje sustainability, recimo. Ali pa meriti. Jaz mislim, da večina podjetij trenutno še zelo razmišlja, kako bodo zadostili temu poročanju. Recimo predvsem Evropska unija ima določena pravila, kjer bomo vsa podjetja morala poročati o tem. Se mi zdi, da še nismo ujeli tega vala, da s tem res srcem in dušo, da smo res srcem in dušo zraven. Ni čist namen tisti poročanja dosežen. Drži, ampak ne nazaj. Pridejo cilji, ne? Ja. Vedno si moraš postaviti tudi cilje in potem pravzaprav plan, kako jih boš dosegal. Točno to. Ja. In včasih moramo biti kot človeštvo tudi majčkeno porinjeni recimo v nekaj ali pa v to, da se stvari spremenijo. Ja, pa se ne bo v globalnem svetu, zdaj Evropa je tukaj daleč pred ostalimi, se mi zdi. Bomo tukaj še dodatno zgubljali konkurenčnost ali je to pravzaprav na koncu mogoče? Jaz sem se zelo bala, da bo Evropa predvsem s to regulativo tudi mogoče eno stopnjo birokracije, da nas bodo začeli prehitevati določeni drugi narodi ali pa države.
Jaz mislim, da trenutno smo na eni zelo dobri poti, da se z neko pametno regulacijo stvari uredijo. Bomo pa morali biti, sem prepričana, v Evropi pa zelo pozorni, da ne bomo, kako bi temu rekla, zastali ali pa zatrli tega tehnološkega napredka, ravno zaradi tega, ker bo preveč omejitev in bodo začela podjetja in v bistvu storitve odhajati ven iz Evrope, ker bodo priložnosti drugje. Res je. Še mogoče eno vprašanje, ki je povezano s temi globalnim poslovanjem, pa tako, ne, se pravi, Slovenija pa še v to regijo, ki zajema, se pravi, kar se tiče Microsofta, no, in tudi vse korporacije, se mi zdi, dokaj podobno svet razdelijo. Se pravi, Slovenija pa še med teh 32. V bistvu mi pašemo zdajle trenutno pod tako imenovani South East Europe, se pravi Južno Evropo, kjer v glavnem najbolj sodelujemo te, recimo, balkanske države, no, oziroma Adriatik, ne, skratka, tukaj smo en tak skupek. Ampak tukaj noter je tudi Ukrajina, pa to gre precej daleč, ne? V bistvu celotna regija, ne, je CEMA, se pravi Centralna Evropa, Middle East, Afrika, skratka, vsi smo v eni veliki organizaciji. Aha, okej. Zakaj je pravzaprav pomembno, da si tako organiziran, se pravi, da je ta regija, kaj je prednost te regije, oziroma kako jo vi čutite to regijo? Mislim, zdajle v tem momentu jaz sem zelo velik pristaš izmenjave izkušenj in kadrov in idej čez, recimo, meje Slovenije, a ne? Okay. In če recimo pogledamo, mi imamo zdajle v Microsoftu zelo naraven ustroj ene tako imenovane podružnice, ki jo imenujemo Adriatik, ne, kamor v bistvu sodimo vse te države, recimo bivše Juge plus Bolgarija, ne. In zdaj, če mi pogledamo danes biznis, recimo slovenski biznis, jaz meje med Slovenijo, Hrvaško praktično jo poskušam tudi v glavi izbrisati, zaradi tega, ker tudi vi, ne, kot recimo nekdo, ki deluje v tej regiji, ne, lahko v roku in ure se zapelje do Zagreba, ne. To je skoraj tako, kot da greš... Ker vidimo tisto majo še... Ne bi jo smeli videti, ne. Tudi zaradi tega, ker zelo veliko, ne, tudi slovenskih velikih podjetij dejansko dela regionalno dol, tudi do Srbije v končni fazi, ne. In recimo danes je zelo normalna stvar, da jaz recimo pokličem tudi nekoga, ki je odgovoren recimo za Slovenijo, ga pokličem na Hrvaško ali pa v Srbijo, ne. Ker dejansko podružnice so tudi naše slovenske, so začeli, ne, svoje kadre razporejati in obratno, ja. Kakšni so plani za naprej? Barbara, kako Barbara vidi prihodnost? Čim se boste ukvarjali? Definitivno se bomo ukvarjali. Dve stvari sta sigurno tiste, katere so strateško najbolj pomembne, ne? Seveda eno je umetna inteligenca, druga pa varnost tudi, ne? To je ena izmed glavnih, se vidi, ne? Tudi število kibernetskih napadov in tukaj je vedno tako, ne, kolikor poskušaš biti v koraku, recimo z tem kriminalom, toliko bolj je pač treba tudi vlagati, ne, in tukaj gre recimo ogromno enega vložka v raziskave in razvoj na tem področju. Jaz osebno, ne, ja, če pogledava zdaj, jaz osebno pa moram reči, da se bom zelo veselila, da vidim, kaj bo tisti naslednji next big thing, ne? Ker imam občutek, da sem pa mogoče zelo privilegirana, da sem bila v svojem življenju del enega tako velikega preskoka, kot je bil ta preskok v umetno inteligenco, ker mislim, da po mojem mnenju je to ena, ne vem, katera, 5. industrijska revolucija, ali to že ne moreš reči industrijska revolucija, ampak skratka, lahko rečemo, da smo dosegli en napredek v razvoju človeštva, ki bo bistveno preoblikoval našo prihodnost. In sem zelo privilegirana, da sem bila
da sem še vedno del tega in da bo mogoče čez 10 let od tega momenta, ki klele sediva, bom gledala nazaj pa bom rekla, joj, se spomnim leta 2023, decembra, ko sem prebirala, kaj se dogaja. Res je. Za tehnološke navdušence se mi zdi še tale vek, ki bo zdaj prišel, res zanimiv. Z ostalim bomo mogli malo pomagati, zato da ne bojo preveč pod stresom. Kaj ne? Absolutno. Tako. Barbara, hvala ti za obisk na tem rumenem stolu. Z veseljem, obožujem rumeno. Vidim. Tako da hvala ti res za vse te svoje izkušnje, poglede, videnja in jaz verjamem, da se marsikdo lahko naučil marsikaj od tebe. Tako da deluješ to tako, se mi zdi, ti si ena taka mentorca. Imaš za mentorca? Ja, glede na število mentijev, ki jih imam trenutno, pa očitno res 4 mentije imam in to je postalo en, ne vem, očitno biznis to postaja že za mene, tako da z veseljem počnem to. Hvala ti še enkrat. Hvala za povabilo. Hvala lepa.